Število Slovencev na Koroškem pada. Uradno dvojezično območje se oži. Vsa Koroška je posejana s slovenskimi imeni. Ima pa samo 71 dvojezičnih krajevnih napisov. Koroška bo enojezična. Počutim se drugačnega. Mi bomo odšli, nacije pa se bodo med sabo požrli. Moj oče je Nemec. Menda Slovenci ogrožamo socialni mir. Slovenci preveč govorimo in premalo naredimo. Zakaj se mnogi delajo, kot da ne znajo slovensko? Preveč je idiotov. Slovenija nam premalo pomaga. Slovenci spimo kot kralj Matjaž. Želim si imeti slovensko družino. Kdaj pa si prišla v Avstrijo? Pojdi čez mejo in se ne vračaj. Strah me budućnosti, strah me za naše otroke. Vse v vagoni čez Karavanke. Moji bratranci ne znajo več slovensko, babica jih ne razume. Sram me je. Bom se poročil z Nemko. Na reči pravi vidiš, to ni, da to ni slovensko. Občutek imam, kot bi prišla z Marsa. Slovensko ne govorim, da bi provociral. 10. oktobra 1920 ob plebiscitu je Koroški deželni zbor obljubil, da bo varoval slovenščino prav tako kot nemščino. Obljubil, zapisal in ne izpolnil. A bo treba silo? Obljubil, zapisal in ne izpolnil. Obljubil, zapisal in ne izpolnil. Obljubil, zapisal in ne izpolnil.
Kärnten ist Deutsch. Stein schon sein Doktor. So bin ich hier. Sind nicht zufrieden. Ob so kein Stumm. Sonst! Slovensko su govorili že moji predniki. Praded, prababica, dede, babica, oče, mama. Ne smije izgubiti ravno naša generacija. Ne smije izgubiti ravno našu generaciju. Slovenščina je materin jezik. Svoja čustva laže izražam v tem jeziku. Naši predniki si nista služili, da bi njihov jezik preprosto izginil. Z njim bi se izgubilo to, za kar so živeli. Z jezikom bi zamrli tudi mi. Ne bi bili več mi. Hoče, da bi se to rekao! Hoče, da bi se slovenščina Koroškem ohranila. Želim si, da bi se Slovenci in Nemci na avstrijskem Koroškem spoštovali. Gostini se hoče pogovarjati slovensko. Brez slabe vesti. Nočem slišati očitko, kot so, kaj bratico govorijo. Nič ne razumem. Prihajate Slovenci. Zakaj govorite slovensko, če ste od tu? Slovenije, a wissen Sie, dass in Kärnten sitzt? Ihr versteht nichts. Was reden denn ihr da? Warum redet Sie Slowenisch, wenn ihr von da sitzt? Zakaj ne pustijo, da govorimo slovensko? Hočemo imeti iste pravice kot vsi, nič več in nič manj. Slovenski jezik se spoštuje prav tako kot Nemci. Koroški Slovenec je enako vred koroških Nemcov. Napisuje jeziki so se bolj, da smo tukaj doma tudi mi. Slovencev se ni treba bati. Slovenci se že stoletja učimo nemško. Hočem, da bi se tudi Nemci od nas učili slovensko. Koroška bi lahko postala vodilna evropska dežela. Življenje na Koroškem bi lahko bilo idealno. Slovenci se ne smemo vdati. Še naprej bomo govorili slovensko med seboj. V tem je naša moč. Tudi nemško rad govorim, toda brez slovenščine mi nekaj manjka. Ko bom stara, hočem vso svojo družino govoriti v našem slovenskem jeziku, ki je lep in čustven. Želim si, da bi moji vnuki in vnukinje še peli slovenske pesmi. Morda slovenščine v 100 letih ne bo več. Še je priložnost, da jo ohranimo. To si želim! Vsi smo enaki, en je črn, drugi bel, govori ta ali on jezik. Vsi bi se lahko normalno sporazumevali. Ja! Moje ime je Saša. To je ruščnik kratko za Aleksandra. Piše se 4 črkami. Tretja črka je črka s strešnico. Te črke na Koroškem ne marajo. Delajo vse, kot da jo ne poznajo. Ob mojem rojstvu je masičar dejal, da takega imena ni. In starši so mi morali dati še drugo ime. Tako iz Saše postane Sasa. To nisem jaz. Za vsako posamezno strešico se moramo boriti. To je. Zavedati se moramo, da smo mi generacija, ki mora nekaj spremeniti. To smo dolžni našim predikom, ki so za to dali življenje. Ja! Srečna koroška Slovenka si. Rada govorim slovensko. Tudi nemško rada govorim. Nikoli se ne bi poročila s fantom, ki se noče naučiti slovensko. Rada živim na Koroškem, vedno bom tu živela. Ostala bom v domačem kraju.
Res sem ponosna na to, da smem biti koroška Slovenka. Pa smo res nekaj posebnega. Dva jezika se učimo od rojstva, a ni to fajn? Ja! Najprej pa se moramo koroški Slovenci nehati kregati med sabo. Mislim na politike. Upam, da bo končno prišel dan, ko se bo vsak Slovenec zavedal, da se ne bori samo za jezik, ampak tudi za obstoj svoje kulture. Samo govoriti o tem je premalo, treba bo tudi kaj storiti. Nekega dne besede verjetno ne bodo več zadostovale. Ja. Po pouku sedimo dijaki na avtobusu, pa se pogovarjamo po slovensko, kot običajno. Na avtobus stopi kontrolor in izjavi: "Ole nad vagonom ovega liženc, vsi vagoni tja čez mejo." Za naš gimnazijski ples. Včeraj ga je nekdo potrgal. Zgodi se, da me na lahko nekdo neumno pogleda ali reče kaj bedastega v slovenskem jeziku. To ignoriram in pogledam proč. Preveč je še takih, ki so proti slovenščini. Ja, so ljudje, ki dvojezičnost ali slovenščino vidijo kot nekaj slabega, nekaj manj vrednega. Večkrat pride do prepira. Pogosto nam rečejo: "Pojdi nazaj v Slovenijo." Slovenskega imena ne smemo napisati na krivno tablo. Občine ne smemo pisati v slovenščini. Tega ne razumem. V javnosti se govori slovensko z nekim strahom. Ja. Pa ne vem, zakaj se koroška slovenščine boji. Saj je tudi v Evropski uniji priznan jezik. Ja. Politika. Prav nobena avstrijska vlada se ne briga za posvaditev dvojezičnih krajevnih napisov. To se mi ne zdi prav, saj imam pravico do tega. Tako je. Nekateri se čudijo, če govorimo slovensko. Ne vejo, da v njihovi domovini Koroški živijo tudi slovensko. Zdaj si pa prišla v Avstrijo. To vprašanje mi gre počasi že na živce. Kaj klepa, pa saj nisi tujka. Ja. Mladi ne vemo, kako bi se branili. Jaz sem mlačen. Ja.
mi je, ki imajo slovenska imena. Nemško ime bi morali šele znajti, kot dolina ali duel, po nemško duel, kakšen duelniki. Duel je slovensko narečeno za dol. Ja! Nešteto imena Koroškem je, ki se končajo na ah. To so slovenska imena. To dokazuje, kdo je krstil te vasi in kraje. Bili so naši slovenski predniki. Ja. Grčak, Kupčak, Nagrečka, Felala, Dolinčiča. Sela, Kitanara. Damča, Ferda. Dolina! kakšna donina. To je dolina. O, te table! Zapovedujejo, Table! prepovedujejo, Table! odpovedujejo, Table! dopovedujejo.
immer einen Hund gewünscht. Und trotzdem bin ich auch Giovanni. Meine Kinder. Ja. Nein, sag ich wohl mal wieder, nicht? Klar, 2 Mädchen und 2 Buben. Uff, mal auf der Webseite. Nicht gleich natürlich. Oh, как любовь. Da bi malo pocaklan. Stari palec kuha pusi in kazalec ga v hišo nosi, da sredinec, da se jezi, ker povstanec vse pojeda in mezinec lačen gleda. Was erzählst du da? Tako nam je mama vedno krajšala čas, ko smo morali pričakati pri zdravniku ali tako. Škoda, da ne razumeš, kaj se ne bi naučil tudi slovensko. Ach, warum? Ja, da me boš razumel. Du kannst ja Deutsch, du verstehst mich doch. Ja, jaz tebe že, ti pa mene ne. Dann sagst du es mir halt auf Deutsch. Wo ist das Problem? To, kar čutim, ti bom najlepše znala povedati v svojem jeziku. Glaubst du, das ist wirklich notwendig? Ja, kako se bova pogovarjala z otroki? Družino. Na, du Slowenisch und ich Deutsch. Jasno da. Ampak, če ne bo vse razumel tudi slovensko, se boš počutil izključenega. Ne boš. No, pa saj že znaš nekaj po slovensko. Fluchen auf Slowenisch kann jeder einkehren. So Klett und Lied und so weiter. Ja, nič se ne čudim, da slovenščina povezuje z nečim slabim, ko znajo samo nekaj grdih besed. Pa ima slovenščina toliko lepih besed, ljubezni, veselje, zabava. Dober dan. Dober dan. No, a dober dan pa ne znaš. Ja, dober dan. Dober dan. Verstehe ich auch. Das höre ich zu Hause öfters. Ein bisschen kann ich erst Deutsch. Naučila te bom veliko lepih besed v slovenščini. Jezik ti bo všeč. Mir ist gerade ein Studienkollege eingefallen. Der will jetzt nach Ljubljana zum Slowenischkurs. Seine Mutter ist Slowenin. Sein Vater wollte nicht Slowenisch lernen und hat der Mutter auch nicht erlaubt, mit den Kindern in ihrer Sprache zu sprechen. Er sagte immer, er fühlt sich nicht gut, weil er sie nicht versteht. Heute könnten es die Kinder brauchen. Vielleicht wird es doch besser, wenn ich auch Slowenisch lerne. Deine Zeit, ich möchte dich verstehen. Sag mir doch, was heißt, ich hab dich gern. Will dich auch in deiner Sprache lieben. Sag mir, ich liebe dich. Süß und klein, kann alle Sprachen, möchte dir in deiner Nähe sein. Unser Kind soll beide Sprachen
Der Gesichtsschnitt der nördlichen Rasse wirkt, wenigstens für Männer, eigentümlich kühl. Die Haut ist rosig hell und lässt das Blut durchschimmern, sodass sie besonders belebt aussieht. Das nordische Auge ist blau, blaugrau oder grau. Oft haben nordische Augen etwas strahlendes an sich. Die ostliche Rasse ist kurz und gedrungen. Der Gesichtsschnitt wirkt stumpf. Die Haut ist gelblich-bräunlich und wirkt unverlebt. Der Kopf der ostbaltischen Rasse ist verhältnismäßig groß und schwer, mit einem Gesichtsteil, der gegenüber dem Gehirnteil besonders massig wirkt. Die Nase ist eingebogen und kurz und wirkt dadurch besonders hässlich. Die Hauptgefahr, die jeder Volksgemeinschaft droht, ist die Entartung, nämlich die Verarmung an wertvollen, leitungsfähigen Rassenelementen. Doch immer noch ist im deutschen Volke ein Inbild des vollkommenen Menschen wirksam, welches im Wesentlichen nordische Züge des Leibes und der Seele trägt. Die nordische Bewegung im Deutschen Reich und in Österreich möchte eine Mehrung nordischer Erbanlagen im deutschen Volke erreichen. Sie möchte die nordische Rasse im dauernden Wettbewerb der Rassen siegen sehen.
Gremo do leženega glavarja! Ja! Ja. Ne moremo. Zakaj? Ker ga je pojedel morski pes.